Lepo pozdravljeni v podkastu. Danes je z nami oftalmolog Matej Beltram. Pojasnil nam bo, katere so največje težave slovenskega zdravstva in kaj bi se Slovenija na tem področju morala naučiti od Švice. Gospod Beltram, lepo pozdravljeni. Lepo pozdravljeni, hvala za vabilo. Povejte, a tudi vi stavkate v zadnjih tednih? Ne, jaz ne stavkam, jaz sem pač zasebnik, brez koncesije, tako da stavka se me ne tiče, v osnovi jo pa v bistvu podpiram. Povedali ste, da nimate koncesije, zakaj ne? Koncesije nimam, ker sem pač se odločil, da zapustim državno ustanovo, v kateri sem delal. Dal sem tudi vlogo, pobudo na ministrstvo, pojasnil, da za storitve, ki jih znam opravljati, ki jih z veseljem kvalitetno opravljam, da obstaja precej dolga čakalna doba, vendar sem bil gladko zavrnjen. Pač koncesij za mojo dejavnost, torej očesno kirurgijo, operacije vek, operacije sive mrene, se enostavno pač ne podeljuje. Kaj bi mogoče bilo potem bolje, da v Sloveniji ukinemo sistem koncesij ali da ga nekako reformiramo? Sigurno bi ga bilo potrebno reformirati, kolikor je meni znano že pred toliko desetletji upeljan sistem koncesij, ki je nek evropski unikum, tega drugje ne poznajo, je bil namenjen kot en prehod. In ko bi zadostno število zdravnikov imelo koncesijo, ker takrat je bilo dovolj, da si zadostil pogojem in si avtomatsko lahko dobil koncesijo, je bilo mišljeno, da bi pač potem vsi zdravniki, ki imajo veljavno licenco, tako kot je to normalno v državah Zahodne Evrope, kjer javno zdravstvo vključuje vse razpoložljive zdravnike, torej da bi tudi pri nas zadostovalo, da je licenca in da je potreba po določenem storitvi, da lahko potem zdravnik prosto opravlja svoje delo v okviru javne mreže. To je javno zdravstvo v Evropski uniji, Franciji, Nizozemski, Avstriji, Švici, kjer želite, kjer to javno zdravstvo deluje. Dejali ste, da podpirate stavko slovenskih zdravnikov, zakaj? Mislim, podpiram zato, ker je treba iti malo nazaj, pač zakaj gre. To zdaj tako nepopularno zahteva po povišanju plač, to je samo gasilski ukrep. Na nek način je treba zajeziti odhajanje zdravnikov iz poklica, odhajanje zdravnikov v tujino, ker moramo vedeti, prvo se je zvišalo plače medicinskim sestram, popolnoma upravičeno, podpiram to, še bolj bi se jim moralo zvišati, ampak se je nesorazmerno boljše zvišalo plače predvsem diplomiranim medicinskim sestram. In to je pol privedlo do nesorazmerja, da je imela diplomirana medicinska sestra, ki je delala v isti ambulanti z mladim zdravnikom specialistom, višjo plačo, odgovornost pa ni bila takšna. In je potem sledil drug gasilski ukrep, nepremišljen, ker se je potem mladim zdravnikom, seveda pravilno, zvišalo plače, zato da se jih je stimuliralo, da niso šli takoj po diplomi v tujino, se jim je zvišalo plače. Pol je pa spet to privedlo v nesorazmerje, ker se je lahko zgodilo, recimo specializanti družinske medicine so dobili še poseben dodatek in bi recimo, če bi jaz še vedno bil v učni ustanovi zaposlen, bi bil poleg mene specializant, katerega bi jaz učil, pa bi bila njegova plača višja od moje. To tudi nekako ne gre. Ampak to je samo gasilski ukrep, ker dokler bomo plače zviševali samo tako kar počez, ne bo bistvenih sprememb. Plače bi se morale dvigant nujno na ta način, da bi obstajal del plače, ki je fiksen, in del plače, ki je variabilen. Na vzgor in na vzdol. Glede na storilnost in zahtevnost dela, ki ga nekdo opravlja. Ker drugače je isto kot povsod v javnem sektorju. Vse tudi tista gospa, ki dela za okancem na uradu občinskem, bo videla, da ona kolegica njena na sosednjem okancu poštemplja 10 dokumentov manj kot ona, in kaj bo rezultat tega? Da bo tudi tako, je bolj pridna, bo rekla, pa čemu se jaz tako peham in trudim, in potem vsi iščejo sem tisti minimum, ni motivacije. Do neke mere je ta notranja motivacija, ta etični pogon, ne boš bolnika pustil na cedilu, jasno, da ne, ampak dolgoročno tak sistem ni vzdržen, ker ni motivacija.
Pa če upoštevamo nek ta standard življenjski, ki ga imamo, in plačni standard v Sloveniji, bi rekli, da so, oziroma mnogi vidijo zdravnike kot izjemno dobre plačene. Kako vi to komentirate? Sigurno, ne samo zdravniki, tudi nasploh v zdravstvu, ne, so plače nadpoprečne. Zato, ker tudi povsod v svetu so stroški za plače ponavadi zelo pomemben ali pa celo največji del stroškov v zdravstvu, zato ker niso samo zdravniki, so diplomirane medicinske sestre, so radiološki inženirji, so magistri farmacije, so diplomirani biologi, so psihologi in tako naprej. Cel kup zelo izobraženega, specifičnega kadra, ki pač ne, mora biti tudi ustrezno plačan. Zdaj, pri zdravnikih je ta posebnost še, da je povsod v Evropi pomanjkanje zdravnikov, meje so odprte, in zdaj države, ki si to lahko privoščijo, vabijo pač zdravnike z višjimi, boljšimi plačilnimi pogoji, pa tudi boljšimi pogoji dela. To je eno. Ta drugo pa je, če pogledamo, a ne, pred 25 leti, mislim, da je bilo razmerje med povprečno zdravniško plačo in povprečno plačo 3:1. In danes je pa to razmerje 2:1. Žalosti to, ker se vedno meče ven tiste bruto plače najboljših zaslužkarjev. Ja, ampak to je en promil od zdravnikov, ne? To je tistih 10 zdravnikov ali pa 20, ki tako dobro zaslužijo. Pol od spodeja, ne, je pa 1000 zdravnikov, ki imajo pa, ne, dvakratno povprečno plačo. So pa seveda nekateri, ki zelo dobro zaslužijo, zelo veliko, ampak tudi zelo veliko ur oddelajo. Niso ta denar ukradli, ne? Pač toliko ur so oddelali. Zdaj, zakaj je bilo pa potrebno toliko ur delati, to je bolj vprašanje. Ne? Kaj pa storilnost zdravnikov v javnih državnih zavodih? Ste rekli, da bi poskušali to dvigniti z variabilnim delom plače? Sigurno bi bilo to uspešno. Ne? Kot rečeno, imamo tako kot v vseh poklicih in tako sploh pa kot v javnem sektorju, pač ljudje po storilnosti smo po Gaussovi krivulji, ne? Večina je poprečnih, nekaj je nadpoprečnih, nekaj je podpoprečnih, ampak v tem sistemu javnih uslužbencev ni možnosti učinkovito nagrajevati tiste, ki so visoko nadarjeni, visoko produktivni, da bi za to svoj dodano vrednost, ne, bili tudi ustrezno nagrajeni. Ker na koncu, ne, pač priznajmo si, na delo hodimo zaradi plače, ne. To je popolnoma jasno. Mnogim tudi ni všeč, ne, da zdravniki najprej delajo dopoldne v državni bolnici, potem popoldne grejo delati k zasebniku. Kako vi to vidite? Zdaj pri nas je oprijel en tak slabšalen izraz, ne, živalski, ki ga ne bom iz principa ponavljal. V tujini se temu reče dvojna praksa. In je to popolnoma ustaljen in normalen način dela zdravnikov, a ne, da poleg dela v eni ustanovi lahko opravljajo delo tudi v drugi. Si mislim, da bi bilo to bolj ustrezno narejeno tako, da bi bil nekdo delno zaposlen tukaj, pa delno zaposlen tam. A ne? Ne vidim pa nobenega problema, če je nekdo v svojem rednem času opravil vse svoje obveznosti, a ne? Potem kaj on dela popoldan, se čisto nikogar ne tiče. To je kot da bi rekli, ne vem, a zdaj učitelj ne sme popoldne inštrukciji dajati, a ne? Za plačilo na svoje SP. A zdaj, ne vem, en igralec ne sme nastopati, ki je zaposlen v nekem ansamblu, pa ne sme potem nastopati v neki reklami. Mislim, to je brez veze, tako ljudi omejevati. Ali pa nek glasbenik, ki je v orkestru zaposlen, potem ima pa nek solo projekt, pa ne bi smel snemati plošče. To ne gre skupaj. Ne? Mnogo je tudi zbotilo, ne, da so zdravniki dopoldne stavkali, popoldne pa delali pri zasebnikih. To bi rekel, na načelni ravni drži, da ni v redu, ampak, ne, pejmo zdaj spet malo pod površje pogledati. Stavka, tako kot jo jaz vidim, jaz če pokličem ali pa napišem mail svoji osebni zdravnici, dobim odgovor takoj. Če k pediatru sem kaj peljal otroka, smo takoj uredili. Tako da ta stavka je bolj na papirju, bolj deklarativna. Dejansko storitve so opravljene. Ne? In spet si mislim, lahko nekdo ima na vratih napisano, da stavka, ampak če v bistvu vse delo opravil, ne, potem ni ovire, da ne bi delal tudi sicer. Ne? Pred leti ste za Siol dejali, da slovenski zdravstveni sistem ne razpada, ampak da je že razpadel. Zdaj, če je že takrat razpadel, kje smo potem danes?
Ja, zdaj, zdravstveni sistem je ena ogromna kolosa, ne, ena ogromna gmota in ja, trdim, da je razpadu, ker to, kar smo nekoč imeli, ali pa še pred 6-7 leti, tega nikoli več ne bomo imeli. Ne. Tu smo, in če sem, ta moja izjava, da je sistem razpadu, to pomeni, da smo prišli točko brez povratka. To točko smo mi takrat že prišli. In zdaj z zakasnitvijo, z zamikom, ne, to je kot ena ogromna tovorna ladja, ki tudi če potegneš ročno zavoro oziroma motor je na krmo polno moč nazaj, to traja, ne, to traja še nekaj časa, preden so te posledice občutljive, ampak to je potem pa kot snežna kepa. Ne. To je potem iz dneva v dan, iz tedna v teden hujše in hujše in hujše in to pa zdaj videvamo. Ne. Simptom je ta stavka tega, simptom so čakalne dobe, simptom je korupcija v zdravstvu. Ne. Zdaj, upravičeno so državljani zaskrbljeni, kaj če ne bom zaradi stavke prišel do neke storitve, to se ne sme zgoditi in sem prepričan, da se ne bo zgodilo. Hkrati se pa dajmo vprašati, koliko državljanov Slovenije plačuje zdravstvene prispevke, pa ne pride do storitve, čeprav ima že napotnico za to storitev. Njim dokazano nastaja škoda na njihovem zdravju, ker že vemo ali pa sumimo, da ima neko stanje, ki potrebuje neko diagnostiko ali pa neko terapijo, pa čakajo lahko mesece, lahko leta, da se jim to naredi. To je prva stvar, ki nas mora skrbeti. Pred leti ste na odboru za zdravje v državnem zboru dejali, da kar se dogaja v slovenskem državnem zdravstvu ustreza definiciji organiziranega kriminala oziroma mafije. Lahko malo bolj pojasnite to svojo izjavo, zakaj tako menite? Jaz seveda moram biti previden pri svojih izjavah brez imen in ustanov, ampak če si pogledamo, ne, državno zdravstvo, predvsem nabave v državnem zdravstvu, mislim, da to vsi vemo, da deluje, da je to netransparenten način, da to ne deluje po principu svobodnega trga, kjer bi najcenejši, najugodnejši dobavitelj dobavil najbolj kvaliteten material, napravo in tako naprej. To vidimo zasebniki, a ne? Ali pa vsak zdravnik, ki je prišel iz državnega v zasebno zdravstvo, vidi, kako se na čisto drugačen način lahko izpogaja za ceno čisto vsega. In tukaj so ogromni prihranki, možni in očitno nekaterim krogom to ni v interesu, jasno, ker se jim bo njim odžrlo kos pogače. Ne. In ocene so, da gre tukaj za 300-400 milijonov evrov, toliko recimo 300-400 milijonov znaša celotna plača, masa plač za zdravnike v slovenskem državnem zdravstvu. Dejali ste tudi, da je torej ta državni sistem zdravstva tisti, ki generira sam čakalne vrste, ki so v bistvu tudi ključni problem. Lahko malo bolj pojasnite, kako v bistvu sploh pride do teh čakalnih vrst in kako jih državno zdravstvo generira? Ja, to ni tako enostavno čisto v par stavkih povedati, ampak osnova je ta. Ne. Mi imamo plansko državno zdravstvo, zato ker obstaja nekaj, kar se imenuje splošni dogovor. Priporočam vsem gledalcem našega podcasta, da si pogledajo na vašem portalu Siol prispevek iz leta 2016 od profesor Šuštršiča, kjer to opisuje, ne, kako, kaj ta splošni dogovor pomeni. Skratka, če je recimo predvideno, da bo 100 operacij kolka v točno določeni bolnišnici narejenih v letu 2024, da 100 prvi pacijenta, ne, potem kaj? Mora se upisati, mora počakati na naslednje leto. Ne. To generira čakalne dobe. Potem so določeni programi, ki so plačani po realizaciji, torej ZZZS plača vse, kar se naredi, in tako bi bilo prav. Ne. Je pa tam problem, da delodajalec ne more dobro motivirati zaposlenega, zato ker je plačna uravnilovka. Ne. To. In kar je tudi narobe, ne, da ZZZS izključuje vse razpoložljive zdravnike. V zakonu o zdravstveni dejavnosti, a ne, v skoraj vsakem členu, kjer je možno, a ne, daje prednost državnim ustanovam, torej bolnišnicam in zdravstvenim domovom, pred koncesionarji, a ne, čisti zasebniki pa smo popolnoma izključeni iz tega. Čeprav javno zdravstvo v zahodni Evropi, tam, kjer to deluje, recimo Francija, izrazito socialna država, Nizozemska, Avstrija, če želite, Švica tudi, kjer pač imamo osebne izkušnje,
tam za bolnika ni razlike, ali gre v državno ustanovo ali k zasebniku, oba sta vključena v javno zdravstvo. Ne? Po isti ceni je cena storitve je dogovorjena, ni tržna cena, to je dogovorjena cena za storitev. Pacient gre ali v državno ustanovo ali k zasebniku in zavarovalnica mu stroške tega zdravljenja povrne. Niti ni treba, tako kot nekateri strašijo, da mora pacient založiti ta denar. To sploh ni res. Ne? Ponavadi je kar direktno plačilo zavarovalnice izvajalcev. Tako da nič ni na škodi bolnik. Bolnik je kvečemu ima korist od tega, zato ker je večja dostopnost, ker je lahko več možnih izvajalcev. Ti izvajalci med seboj na nek način konkurirajo, ne? In skrbijo, da je njihova dostopnost, njihova kvaliteta čim boljša. Ne? Torej ta, s tem se kakovost izboljša, ne? In pa tudi, če imaš ti več izvajalcev, potem tudi plačnik, recimo zavarovalnica, se lahko lažje izpogaja za boljšo ceno. Ne? Tako da na koncu vsi pridobijo. V Sloveniji se v praksi zdravniki oziroma bolniki pritožujejo tudi nad praznimi čakalnicami, ki se pojavljajo kljub temu, da imamo na eni strani potem na papirju čakalne vrste, pa tudi telefoni, na katere se boj, da nihče ne oglaša, ko kličejo zdravstveni dom. Ja, zdaj tako bom povedal. Jaz v ordinaciji v Švici, kjer delam, imam tudi prazno čakalnico, pa pregledam 30 pacientov v rednem času. To je stvar organizacije dela. A ne? Polna čakalnica pomeni, da nekaj v procesu dela ne deluje dobro, optimalno. Ne? In jaz imam kvečimo enega pacienta v čakalnici, ta drug pacient je pri asistentki, kjer opravlja preiskave, ta tretji pacient je pri meni v ordinaciji, ta četrti je pa pri sprejemu, kjer dobi datum za kontrolo. In mora ta tok, ta proces dela, ne, mora biti učinkovit. In v zdravstvu, kjer imamo opravka ne, z veliko kadra, z visoko specializiranim kadrom, to je strahotna izguba, ne, da mora recimo zdravnik dvigovati telefon, da mora zdravnik izpolnjevati nek obrazec za bolniško odsotnost ali pa za neko nadomestilo, za ne vem kaj. To je, ni potrebno, da je nekdo 6 let študiral medicino, se še 4 leta specializiral, zato da pol kljukice dela tam na enem obrazcu za neko pravico, ki pripada pacientu. Jasno, da je to pacientova pravica, ampak ni to delo za zdravnika, niti ni to delo za diplomirano medicinsko sestro, niti za medicinsko sestro ni to delo. Ne? Ampak je treba to delegirati, delo, organizirati tako delo in tudi javljanje ne, na telefon, tudi to je škoda časa od medicinske sestre, da dviguje telefon. Ne. To se da vse lepo organizirati, sploh najbolj smešno je to, ne, da večja kot je ustanova, ne, če je nek velik zdravstveni dom ali pa neka velika bolnišnica, lahko take stvari še bolj optimizira kot recimo en koncesionar zasebnik, ki je recimo one man band. Ne. Kot ste že prej omenili, obstaja cel kup nekih težav pri organizaciji dela na Zavodu za zdravstveno zavarovanje. Ena izmed teh težav je tudi recimo skupščina, v kateri sedijo tudi predstavniki dobaviteljev, ki imajo neposredno korist od Zavoda za zdravstveno zavarovanje, ker dobivajo pač plačila z njihove strani. Kako to vidite, kako bi to morali spremeniti? Torej, to je zelo zanimiv pojav, ne? Da prav predstavniki dobaviteljev sedijo pod krinko predstavnikov delodajalcev, a ne, gospodarstva v skupščini. Zanimivo, da sindikatov, predstavnikov sindikatov, ki tudi v velikem številu sestavljajo člane skupščine, zase to še do zdaj nikoli ni zmotilo. In tukaj je, po mojem mnenju, potencialni konflikt interesa. Jaz ne trdim, da kdo že a priori nekaj tukaj meša v kalnem, ampak že potencial konflikta interesa je tukaj prevelik, a ne, in bi morala biti sestava skupščine drugačna. Ampak ni sama skupščina največji problem ZZZS-ja. Ne. Največji problem je ZZZS-ja, po mojem, je ta, da ZZZS omejuje bolnikom, zavarovancem, vsem, ki vplačujemo celo svojo delovno dobo, a ne, prispevke za zdravstvo, da ZZZS pač z nekim podzakonskim aktom, 254. členom pravil ZZZS, tam izredno so napisali, da ZZZS storitev, ki so opravljene samoplačniško, ne povrne. Absurd pa je, da če pacient za isto storitev
gre preko meje na Hrvaško, recimo k zobozdravniku po zobno protezo ali zobni aparat za svojega otroka, bo pa ta isti ZZZS hrvaškemu zdravniku povrnil, torej pacijentu povrnil stroške za zdravljenje pri hrvaškem zdravniku, ne bo pa povrnil stroškov zdravljenja pri zdravniku v Sloveniji, ki pač ne more dobiti koncesije z ZZZS-jem. Na podlagi tega, kar ste povedali, mnogi menijo, da imamo v bistvu zdravstvo, kot da bi bili v Sovjetski zvezi. Kaj bi rekli? Ta splošni dogovor je centralno planski sistem. Kot je omenil profesor Šuštaršič že pred, ne, če se nazaj sklicujem na ta njegov prispevek iz leta 2016, tam noter so taki absurdi, tam piše recimo zdravstveni dom v Šempetru pri Gorici, bo reševalno vozilo pravilo toliko in toliko kilometrov reševalnih prevozov. To je načrtovano in zdaj odstopanje, ne vem, do 5 ali 10% je še plačano, kar je več kot to, ni plačano. Če izvajalec naredi manj, tudi ne dobi plačano. Ne? In potem to prinese cel kup problemov s seboj. Ne? To pomeni, izvajalci, če prekoračijo število storitev po splošnem dogovoru, delajo v minus, ne? Če pa jih naredijo premalo, so pa motivirani, da naredijo kakšno storitev več, tudi če morda ne bi bila ravno potrebna, zato ker jo bodo dobili plačeno od zavarovalnice, ki ni zavarovalnica, no, je samo razdeljevalnica naših prispevkov. To so ti problemi. Kaj bi potem morali storiti z Zavodom za zdravstveno zavarovanje? Bi ga morali reorganizirati ali, tako kot nekateri pravijo, preprosto ukiniti in na njegovo mesto spustiti več različnih zasebnih zavarovalnic? Modelov je več. Ne? V Franciji imate eno splošno državno zavarovalnico, ampak je zavarovalnica. Zavarovalnica kaj pomeni? Da z zavarovancem sklene pogodbo, polico o zavarovanju. In tako kot poznamo pri avtomobilskem zavarovanju, ki je tudi obvezno, a ne, vsi moramo imeti avto zavarovan, ali pa v Švici je tako, da je tudi obvezno zavarovanje, ampak ti lahko izbereš, pri komu boš zavarovan. V Franciji imajo pač eno zavarovalnico, imajo pa zasebne zavarovalnice za nadstandard. To pomeni, če želiš ti biti operiran pri profesorju, če želiš biti v nadstandardni sobi, če si želiš zavarovati, ne vem, da ti krije tudi kontaktne leče. Podobno v Švici, ne, tam je 40 zavarovalnic. Tisto, kar je osnovni paket, tisto, kar krije res bolezni, ko nekdo rabi zdravnika, ker se mu bo če ne stanje poslabšalo, iz tistega zavarovalnice ne delajo dobička, ker je zravnalna schema. Zavarovalnice delajo dobiček iz tega nadstandarda, to, kar je neke vrste luksus. In tako je tudi prav. In če bi mi imeli na mesto ZZS, na mesto zbiralnice denarja in planske razdeljevalnice denarja, da bi imeli pravo zavarovalnico, ki bi bolnikom povrnilo strošek zdravljenja, takrat, ko imajo neko potrebo, a ne, se pacijenti ne grejo kar tako k zdravniku. Nekih skrbi, ali nekih boli, ali nekih se jim je poslabšalo in so upravičeni, a ne, da grejo do zdravnikov. In če bi imeli zavarovanje, bi takrat, ko to potrebo se jim pojavi, bi takrat dobili tudi storitev, ko jo potrebujejo. Vi ste v preteklosti ogromno delali v Švici, tudi zdaj še vedno sodelujete z ustanovami v tej državi. Kaj je vas najbolj presenetilo ali pa mogoče celo šokiralo, ko ste začeli spoznavati švicarski zdravstveni sistem? Zdaj, švicarski zdravstveni sistem po več merilih WHO in OECD sodi med najboljše na svetu. Je tudi eden najdražjih, ampak to je tudi povezano z švicarskim BDP-jem, standardom in tako naprej. Predvsem je osupnila neverjetna dostopnost se strani bolnika. Torej, čakalne dobe tam praktično ne obstajajo, razen če želiš pri tem in tem profesorju, ki je znan zaradi ne vem česa in česa, ampak na splošno pri dostopnosti pacient ne občuti te ovire. Zdravnik ne občuti ovir, ker lahko zdravnika zdravi tako kot zna, ni administrativno omejen, aha, ti pa, ker ne delaš v bolnišnici, ne smeš opravljati tega pa tega. Zdravnik je omejen s svojim znanjem. Ne, toliko, kolikor lahko pomaga bolniku, to vse lahko sme narediti in to vse mu bo to bo vse tudi zavarovalnica pokrila. Ni izključevanja, ne, tako da ta izjemna dostopnost, to me je presenetilo. In
pa v hecu reče, mogoče imajo pa Švicari tako visok BDP, ker imajo tako dobro zdravstvo in neobratno. Zato ker polje ima in bolniških odsotnosti, ljudje so bolj zdravi, so bolj storilni, a ne, produktivni. To je vse povezano med sabo. Ta druga stvar, ki me tudi tako močno presenetla in je pri nas obrnjena na glavo v primerjavi s Švico, v Švici je popolnoma razumljivo, da nekdo, ki bo več storitev prejel od zdravstvenega sistema, bo tudi moral nekoliko več vplačati. Seveda je pa ta višina vplačila omejena, ta participacija lastna, tako da nihče zaradi tega ne bankrotira. To je, če bi prevedel v slovenske razmere, ena štiričlanska družina bi morala imeti za najhujšo možen scenarij, da bi vsi štiri od družini morali se zdraviti v bolnici, ne vem, pol leta, bi morala slovenska družina imeti participacijo 1000 evrov na kraju. Ampak to je recimo, to se ti zgodi enkrat v življenju. Ne? In tako imajo Švicari, oni Švicari plačujejo zdravstveno zavarovanje, imajo nek mini rezervni fond in vejo, če se mi nekaj hudega zgodi, maksimalno, ne, recimo 900 frankov bo moral iz zdravstvenega žepa doplačati, od tam naprej pa vse krije zavarovanje. Zanimivo je, da v bistvu poprečna švicarska družina za zdravstvo plačuje relativno manj kot pa slovenska. Zdaj, če sem pravilno te podatke prebral, v Švici plačujejo 5% celotnih bruto družinskih prihodkov, v Sloveniji pa 15. Ja, če pogledamo poprečno švicarsko plačo za štiričlansko družino, 2 zaposlena, 2 otroka, je potem, če ni nekih hudih zdravstvenih primerov, je potem strošek zdravstvenega zavarovanja približno 5%, v najslabšem možnem scenariju, ko bi vsi štirje v družini hudo zboleli, bi ta znesek prišel na 10% bruto prihodkov te družine. V Sloveniji poprečna, torej 2 zaposlena, 2 otroka, s poprečno plačo plačamo 14-15% svojih bruto prihodkov, ali se nam kaj zgodi, ali pa se nam nič ne zgodi. Glavna razlika je pa ta, da v Švici, ko se ti nekaj zgodi, dobiš zdravnika takoj. Pri nas pa imamo čakalne dobe. Torej, mi plačujemo nekaj, tako kot sem nekoč rekel, mi plačujemo kosilo, ki ga ne dobimo. In to je najdražje kosilo. Katera država ima bolj sprivatiziran zdravstveni sistem, Slovenija ali Švica? Ker v Sloveniji vemo, da te čakalne vrste na nek način poganjajo tudi te zasebne ambulante. Seveda poganjajo čakalne vrste zasebne ambulante, ker ne, ponudba sledi po vpraševanju. To je pač čisto splošno veljavno načelo. V Švici je, zdaj se bo zdelo to kontroverzno, je pravega zasebnega zdravstva zelo malo. Ne? Zasebno zdravstvo v Švici je to, če ste gledali film La Giovinezza, to je tisti center v hribih, nekje na vila z bazenom, kamor hodijo šejki se zdraviti. To je zasebno zdravstvo, ker to je izven javnega, izven zdravstvenega zavarovanja, ki ga vsi plačujejo. To je zasebno zdravstvo. Medtem ko v javno zdravstvo v Švici so vključeni vsi zdravniki z veljavno licenco, če je potreba za pač njihovo delo. Seveda potreba je. Ne? V Sloveniji se pa na žalost se bojim, da gremo po balkanski poti, po najslabši poti, po poti failed state, kot je, ne vem, Bosna in Srbija z vidika zdravstva, kjer javno zdravstvo propada in se usporedno pojavlja povsem zasebno zdravstvo z zasebnimi zavarovalnicami, kar po mojem ni v redu rešitev. Ampak pač silnice tja vozijo. In žal tisti, ki najbolj glasno kričijo po javnem zdravstvu, v bistvu hote ali nehote, ravno ta scenarij spodbujajo. A ne? Ker javno zdravstvo, ki pa je funkcionira, ponavljam, tako kot v zahodnji Evropi, vključuje vse možne izvajalce. In to ni nobena privatizacija, ker za bolnika je popolnoma vseeno. Če bolnik vplačuje zdravstveno zavarovanje, je za bolnika popolnoma vseeno. On gre k zdravniku in dobi storitev in bolnika ne zanima, kdo je direktor in lastnik tiste stavbe, v kateri je to storitev dobil. Če jo je dobil za zdravstveno zavarovanje. Kaj je potem po vašem mnenju ena ključna zadeva, ki bi se jo Slovenija morala naučiti od Švice? Od Švice, Francije, Nizozemske, Avstrije,
vzemite državo, ki želite. Ne? Otresimo se te zaplankanosti, ne? Da je samo, če je državna ustanova, da samo to zagotavlja kvaliteto in varnost in ne vem kaj, žal, tragični primeri dokazujejo, da temu žal ni tako. Ne? Otresimo se te zaplankanosti, poglejmo sisteme, ki delujejo, ne, po zelo enostavnem principu. Ne. To pomeni, vsi vplačujemo zavarovanje in zavarovanje to storitvo pokrije pri kateremkoli zdravniku, to omogoča konkurenco med izvajalci, boljšo dostopnost. Precej enostavna stvar bi bila ukinitev 254. člena pravil ZZZS, ki bi omogočil, tako kot če gre pacient na Hrvaško, da bi dobil povrnitev stroškov zdravljenja tudi pri kateremkoli zdravniku v Sloveniji. To bi bil en zelo enostaven korak, ki bi dostopnost dramatično povečal. In noben od zdravnikov, ki jih jaz poznam, ne zagovarja privatizacije zdravstva, ker vemo, kaj to pomeni, kot tisti, ki smo bili kje v tujini in smo videli take primere. Jaz tudi ne govorim kot zasebnik, ki bi želel, ne vem, povečati svoj obseg prihodkov. Jaz govorim kot državljan, kot zavarovanec, kot nekdo, ki bo prej ali slej tudi bolnik. Tudi jaz bom rabil zdravnika in mene konkretno skrbi, kje bom dobil zdravnika čez 10, 15 let, upam, da ne prej. A ne? Če se bomo tako togo držali, da pa v Sloveniji bomo pa mi izumili nekaj, kar še nikjer na svetu niso izumili. Namesto, da bi pogledali čisto enostavne rešitve, ki obstajajo. In niso daleč, samo čez mejo. Tako. Kdaj pričakujete, da bo Slovenija dejansko naredila kakšne korake v pozitivni smeri na področju zdravstva? A je že dovolj slabo? Ali mora biti še slabše, da se bomo zbudili? K sreči, ne, še ni dovolj slabo. Upam, da se odločevalci, in to niso zdravniki, da smo si na jasnem, ne, zdravniki ne ustvarjajo, oblikujejo pravil zdravstvenega sistema. Upam, da se bodo odločevalci dovolj zgodaj zavedli, ne, da je ta zadnji vlak že odpeljal in da moramo sistem postaviti na novo. Prej, ko se bo zgodilo, boljše bo za vse nas, torej državljane, bolnike. Gospod Beltram, hvala, ker ste bili naš gost. Hvala za vabilo. Veliko uspeha vam želim še naprej. Hvala enako. Vam pa hvala za pozornost in lep pozdrav.